Pozdravljeni. Stranka je z nakupom toplotne preše k nam poslala en kup vzorcev, na katere želi, da ji pokažemo, kako se tiska. Odločil sem se, da bom danes natiskal copate in majico. Stranka je na listek napisala, kaj točno želi, da se napiše na vsak izdelek. In pripravil sem grafiko. Grafiko smo natiskali na poseben papir, ki je narejen za prenašalce. Za prenašanje transfer papir se reče in posujemo s posebnim prahom. Ta prah je v bistvu lepilo, ki bo prijel barvo. Ko imamo lepilo lepo razporejeno, vzamemo toplotno pištolo in vse skupaj segrejemo, da se lepilo aktivira. Ko segrevamo, vidimo, da se barva spreminja. V tem našem primeru črna, ratuje bolj temna. Potem še razrežemo. In zdaj si pripravimo. Ker je copat nepravilne oblike, bom uporabil navaden likalnik in podlago iz silikona. To je ta oranžna vzmetnica spodaj, ki jo vidimo. Najprej malo pogrejemo podlago, da dobimo približno ravno površino. Odstranimo morebitne smeti in mucke in namestimo izrezan prenašalec. Približno 20-30 sekund likamo. Pazimo, da ne pregrejemo materijala. Ta material je kar občutljiv, jaz bi rekel, da je tole nek flis. Ker na materialu ni označeno, pač lahko samo sklepamo, tako da prevroče ne smemo imeti, da se ne bi vse skupaj zastopilo. Počakamo, da se ohladi in počasi odstranimo prenašalko. Izgleda v redu. Lahko bi tiskali tudi na to površino ali še kje drugje. No in sedaj pogledamo še majico. Majico smo lepo oblekli na tole spodno podlago za tiskanje ravnih površin. Dolžina od vratu do prenašalke naj bi bila nekje 8 cm, tak je standard, lahko pa seveda prilagodimo po lastnih željah. Če so majice manjše, potem seveda mora biti ta razdalja manjša. Postavimo. Pozabil sem eno stvar. S tem našim super stojalom pritrdimo, da prenašalec ostane na miru, da se nam ne premika. To je zelo pomembno, sploh kadar tiskamo kakšne žepe ali rokave, ali kaj drugega, takega majhnega, da se ne zamakne, da ne dobimo potem po strani vse skupaj. Tako. Ko je prenašalec prilepljen, ga pokrijemo s teflonsko zaščito, na ta način zaščitimo grelec in stisnemo. Približno 40-50 sekund, nekje po pri 180 stopinjah. Ko je gotovo, počakamo, da se ohladi. Nikoli ne odstranjujemo vročega, ker lahko odstranimo tudi barvo. Ko se je ohladil, lepo odstranimo in print izgleda lepo